Ob vpisu na univerzo si avtomatično včlanjen v ŠOU, organizacijo, ki bi morala zastopati interese študentov. Vendar pa kljub mnogim priložnostim študentska organizacija počenja vse prej, kot opravlja svojo primarno vlogo. ŠOU se v največji meri financira iz dajatev študentskega dela. Le to za veliko študentov predstavlja edini možen vir zaslužka. Študentsko delo delodajalcu predstavlja najcenejšo delovno silo. Ni mu namreč potrebno plačevati malice, bolniškega dopusta in drugih prispevkov. Študentu pa v tem delovnem odnosu ni šteta delovna doba, ter je lahko brez pravega razloga zamenjan. Študentje smo člani ŠOU in hkrati s svojim delom prispevamo v njegovo blagajno. To pa sta le dva od razlogov, zakaj bi morali pri odločanju na ŠOU vedno, ne le v času volitev, sodelovati vsi študenti. Žal pa se zaradi specifičnega pravnega statusa ustvarjajo pogoji, da na dve leti voljeni, odtujeni funkcionarji manipulirajo z delitvijo proračunskih sredstev. Čeprav zaradi namenskega porabljanja denarja strani malih interesnih skupin to ni razvidno, predstavlja ŠOU edinstveno platformo, ki omogoča organizacijo in izvedbo projektov za izgradnjo širokega gibanja, s katerim si bomo mladi lahko priborili dostojno prihodnost. Za spremembo dosedanje prakse individualni trud ni dovolj, saj lahko obstoječe razmerje moči obrnemo v naš prid le s skupnim delovanjem in jasno zastavljenim ciljem.